V prejšnjem videu smo videli, da je skalarni produkt dveh vektorjev, se pravi a krat b, je enako velikost vektorja a krat velikost vektorja b krat kosinus vmesnega kota. No, dajmo si zdaj v tem videu pogledati par lastnosti, ki jih bomo srečali pri tem skalarnem množenju. Najprej, kaj se zgodi, če mi recimo vektor a pomnožimo samim seboj, da dobimo vektor a krat vektor a. To pomeni, da bomo imeli velikost vektorja a krat velikost vektorja a krat kosinus vmesnega kota. Ampak če mi en vektor, recimo takole en vektor a, pomnožimo s tem vektorjem, se pravi, ga narišemo enega na drugega, je kot med tema dvema vektorjama vedno enak nič. Se pravi, bomo imeli vedno kosinus nič. Nič stopin. Vemo pa, da kosinus nič je enak 1, tako da lahko govorimo o tem, da je ta velikost vektorja a samo dana na kvadrat. No in iz te formule dobimo potem obrazec za izračun dolžine našega vektorja. Se pravi, če bomo kdaj potrebovali izračunati tole, vemo, da je potem iz te formule ven, da je a krat a pod korenom. Zato, ker če hočemo prideti iz tukaj sem, moramo dati pod koren. Se pravi, tole je obrazec za izračun dolžine vektorja. Kaj se zgodi, če zamenjamo vektorja? Če imamo a krat b, pa če imamo b krat a. Ni važno, ker če imamo mi dva vektorja, recimo tole a pa tole b, je kot med njima enaka. Tukaj je vedno kot alfa in tudi, če mi zapišemo namesto a krat b, b krat a, se ta kot nič ne spremeni. Tako da lahko rečemo, da za skalarno množenje velja komutativnost. Zamenjamo lahko vrstni red teh vektorjev. Kaj pa asociativnost, se pravi tole, a krat b krat c, recimo potem v oklepaju zamenjamo a pa b, damo v oklepaj a pa b krat c. To pa več ne gre, ker če bi imeli tukaj recimo nek vektor c, se pa vsi te koti nekako se med sabo pomešajo in to sploh nima smisla. Asociativnost tukaj ne velja. No, na koncu imamo še distributivnost. Recimo, če imamo vektor a, pa imamo v oklepaju neko seštevanje, recimo b plus c vektor, ali pa če zapišemo to kot a krat b, se pravi, da distribuiramo tale vektor a, a krat c. In to je enako, to velja. Se pravi, lahko rečemo, da za skalarno množenje velja distributivnost. No, potem si lahko pogledamo še, kdaj je skalarni produkt, se pravi a krat b vektor, kdaj je to enako nič. Mi vemo, da je formula za tole a krat b, velikosti vektorjev, krat kosinus alfa. No, in ker je tole v bistvu množenje treh različnih vrednosti, vemo, da mora ena od teh biti nič, da bomo na koncu dobili nič. Se pravi, lahko je kosinus 90 stopin. Vemo, da kosinus, kaj če tole napisati, kosinus 90 stopin, vemo, da je nič. Se pravi, če sta vektorja pravokotna, en na drugega, potem bo skalarni produkt vedno nič. To si lahko kar zapomnite. In če je eden od teh vektorjev ničelni vektor, se pravi, če imamo mi ničelni vektor je ničelni, se pravi, nima velikosti, potem bo skalarni produkt tudi enak nič. Pa še eno pravilo, če imamo mi nek skalar m, če imamo takole a krat b, pa imamo tukaj neko vrednost m, nek skalar, je čisto enako, če zmnožimo z vektorjem a, pa potem vse skupaj z vektorjem b, je čisto enako,
če bi recimo najprej m zmnožil z vektorjem b, pa potem za. Ne. To pa pomeni, da je skalarni produkt homogen. In tole mislim, da so vsa pravila, ki jih bomo mi zdaj uporabljali v naslednjih primerih in nalogah.